Danes v Pomurskem dnevniku. Dan zmage nad fašizmom. Ne nasedajte goljufom. Na volitvah bodo močnejši. Poslovil se je Miki Muster. Vreme jutri bo spremenljivo oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Pred obnovljenim spomenikom na Trgu zmage je danes dopoldne potekala tradicionalna spominska slovesnost s polaganjem vencev v spomin padlim osvoboditeljem. Obnovo spomenika, ki so ga svečano odkrili 12. avgusta 1945, je financirala mestna občina Murska Sobota s pomočjo veleposlaništva Ruske federacije v Sloveniji. Več kot 500 padlim sovjetskim vojakom, ki so padli v bojih z Nemci, so se danes polaganjem vencev poklonili na tradicionalni slovesnosti na Trgu zmage. Enote Rdeče armade so na ozemlje Prekmurja stopile 1. aprila leta 1945 in 3. aprila je bila Murska Sobota osvobojena. Boji ob Muri in Kučnici so sicer trajali še mesec dni po osvoboditvi mesta. Ta zmaga je človeštvu ponudila novo priložnost, da zgradi drugačno prihodnost. Prihodnost miru, svobode in sodelovanja. Zato zmaga v imenu današnjega praznika in v imenu osrednjega trga v Soboti pomeni tudi mir, svobodo, enakost in pravičnost. Pomeni Evropo, ki praznuje ta dan, ker so jo za zmago nad nacizmom in fašizmom začele povezovati točno te vrednote. Spomenik zmage je bil sicer načrtovan tudi kot grobnica za posmrtne ostanke padlih sovjetskih vojakov, a jih nikoli niso prenesli vanjo, ampak so jih pokopali na mestnem pokopališču. Spomenik zmage je bil letos prvič celovito obnovljen. Ruski veleposlanik Doku Zavgajev se je v svojem nagovoru zahvalil vsem Slovencem za čuvanje spomina na vojake Rdeče armade. Še posebej bi se rad zahvalil županu Murske Sobote, gospodu Aleksandru Jevšku in vsem, ki so sodelovali pri restauriranju veličastnega spomenika osvoboditeljem, ki so skupaj obnovili ruska ambasada in mestne oblasti Murske Sobote pred današnjim praznikom. Podpredsednik vlade in minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ki opravlja tekoče posle, Dejan Židan, je spomnil tudi na pomoč, ki jo je partizanom v osvobodilnem boju nudila Rdeča armada. Danes živimo v samostojni in suvereni državi. Suverenost in lastna državnost sta bili že med cilji osvobodilne fronte. Zgodovinske organizacije slovenskega upora in boja za svobodo, v katerem nismo bili sami. Zato Slovenija z Rusijo tudi 70 leti po drugi svetovni vojni veže in vežejo nas trdno prijateljstvo in stabilni politični odnosi. Naloga današnje politike pa je, da ohranja naše stabilne in dobre meddržavne odnose ter pomaga odpirati vrata gospodarstvu in kulturnemu povezovanju. Verjamem, da bo ta spomenik naši skupni borbi utrjeval in ohranjal naše prijateljske odnose tudi v bodoče. Poleg podpredsednika vlade Dejana Židana, župana Aleksandra Jevška in veleposlanika Ruske federacije Doka Zavgajeva so se padlim osvoboditeljem poklonili tudi predstavniki društva Slovenija-Rusija, predstavniki Moskovskega sveta borcev, predstavniki Združenja borcev za vrednote Enobi Murska Sobota in predstavniki veteranskih društev vojne za Slovenijo. V kulturnem programu pa je nastopil soboški harmonikarski orkester. So tudi na vaša vrata pred časom potrkali ljudje, ki naj bi zbirali denar za pomoč živalim. Velika možnost je, da ste bili žrtev prevare.
Več o tem nam bo povedala Trezika Cvetko iz Društva za zaščito živali Pomurja. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Torej, danes bova govorila o nekoliko manj prijetni temi. Nekdo očitno izkorišča ime oziroma delovanje vašega društva in na vaš račun zbira prispevke. Ja, točno tak. Na žalost, že kar nekaj let poslušamo od ljudi na terenu, ker smo vsakodnevno na terenu, da smo že bili pri njih, da so nam dali prispevek, kar pa ne drži. Potem, ko malo več poizvedujemo, smo kdo komu so dali, imajo tudi vizitko, dobijo. Živalska policija to pobira oziroma preimenovali so se pred časom nadzorniki živali. Pravijo tudi, da z nami sodelujejo, tako da ljudje v dobri veri, da dajo nam ta prispevek, vendar mi nikoli nismo v 12 letih, kar delujemo, nikoli nismo od vrat do vrat pobirali prispevko, ampak imamo druge delo na terenu, pomoč živalim, izvajamo te akcije. Je morda kateri del Pomurja še posebej izpostavljen? Moram povedati, da vse okrog nam pravi ljudje iz Goričke, ne vem, iz tega konca Rogašovci, Nuskova, potem tudi Velika Polana, mislim, vse posod, skratka, vse posod, pa ne enkrat, bili so že kar nekajkrat. Kako prepoznati goljufa? Kako prepoznati, pravijo oni, da zaživali. Zdaj, jaz ne bi o tem razpravljala, kam gre ta denar. Ne gre našemu društvu, kar ljudje mislijo, Društvo za zaščito živali Pomurja, to ne gre nam. Jaz bi tak predlagala, naj se prepričajo, naj ne nasedajo temu, da mi sodelujemo z njimi, ker ne sodelujemo, nobenega sodelovanja nimamo. Mi, Društvo za zaščito živali Pomurja, pridemo, ne vem, ne pridemo v glavnem prositi prispevkov denarja, to sigurno. Sigurno drži, da ne pridemo prositi, drugače, če pridemo, imamo kakšne akcije, pridemo s društvenim avtom, je popisan, potem obvezno damo vedno našo vizitko, to je naša vizitka, se pravi, naša če brošura. Pridete s tem, potem je to društvo za zaščito živali. Mi, ja, to smo mi, ja. O kakšni vsoti denarja pa govorimo? Vam je kaj znano? Ja, pravijo, da dajo najmanj 5 evrov, večinoma pa po 10, pa po še več, tako da so kar vsote denarja. Kako v prihodnje preprečiti to vrstne stvari? Mi težko, mi kar to, da povemo, da ne hodimo mi okrog, zato ozaveščamo ljudi, da bi vedeli čim več. Hvala tudi vam, da ste nam dali to možnost, drugače pa ne vem. Gospa Cvetko, hvala za ta pojasnila in obisko v našem studiju. Hvala vam. Socialni demokrati so v Murski Soboti predstavili volilni program ter kandidatke in kandidate, ki se bodo podali v boj za poslanska mesta. Zbrane v Murski Soboti je najprej nagovoril Dejan Židan, ki pravi, da bodo socialni demokrati na letošnjih volitvah močnejši. Kot stranka bomo na volitvah bistveno močnejši, kakor smo bili na zadnjem, to pa zato, ker se ponovno vračamo zaupanje ljudi. Mi v resnici želimo, da Slovenijo pripeljemo v skupino 10 najboljših držav. Mi tudi zadnja 4 leta smo nekaj manj obljubljali, ampak to, kaj smo obljubljali, smo tudi realizirali. Sam program pa temelji na več kot 500 ukrepih. Za stolček v državnem zboru se bo borila tudi Jolanda Lazar. Zakaj kandidira? Odločitev ni bila lahka, ker prvič kandidiram, nikoli nisem bila vezana na nobeno stranko, v nobenem času, v nobene oblike. Živim na Goričkem, delam na Goričkem in mi je bila mogoče tisto zadnji premislek, da pač končno, da Goričanec pove nekaj o Goričkem, ne da nam vedno govorijo nekdo drugi od drugot ali od Sobota ali pa z Ljubljane. V Gornji Radgoni bo volivce poskušala prepričati Norma Bale. Delavci, migranti so moja tema in tudi tako imenovano dvojno obdavčevanje je moja tema. Moja velika, velika tema so mladi, ki se izseljujejo, ker delam 22 let že v pedagoškem poklicu in vsa ta leta tudi z mladimi, Slovenci, ki so v tujini. Moja tema je seveda razvoj ali pa pomoč gospodarstvu v lokalni skupnosti. Imamo 2 industrijski coni, Grabonoš, ki ga je treba pričeti razvijati, in pa industrijsko cono Melje v Gornji Radgoni in pa absolutno reka Mura in trajnostni razvoj ob reki Muri. Naj so aktivni, mlade poziva tudi minister Židan. Mladim pa samo na svet. Bodite, prosim vas lepo, aktivni državljani, zato ker Slovenija bo takšna, kakršno vi želite, da bo, vendar morate aktivno sodelovati. To je moja prošnja. Ob predpostavki, da slavijo na volitvah, bodo z delom začeli zelo hitro. Če bomo mi zmagali, pomeni, da bo vlada začela delovati zelo hitro. Namreč imamo pripravljene ljudi, imamo pripravljen program
in znamo se koalicijsko pogovarjati. Mi vemo, da je potrebno koalicijske partnerje spoštovati, vemo, da je potrebno pogodbo tako pripraviti, da se so obdobja, kjer se meri učinke in potem izboljševati in vemo tudi, da vedno pride do nekaterih šumov, ko pride do šumov, pa jih znamo tudi razrešiti. V 8. volilni enoti bodo sicer poleg Dejana Židana, Norme Bale in Jolande Lazar kandidirali še Ivan Koncut, Ivan Zadravec, Bojan Lešer, Gorazd Voglar, Milena Babič, Karmen Kolarič, Nuška Gajšek in Dejan Levanič. Zapustil nas je Miki Muster, Prešernov nagrajenec iz leta 2015 in oče stripovskih junakov, Lakotnika, Zvitorepca in Trdonje. Njemu v čast si poglejmo kratek izsek iz pogovora, ki je za našo televizijo nastal pred 3 leti. Veste kako, jaz sem bil karikaturist od malega. Jaz sem že v šoli, ko smo bili še v šoli, sem sošolce karikature delal. Profesorja pa itak, ker so mi šli, profesori so mi šli in živce in sem jih potem narisal, ampak pa seveda nisem smel tega pokazati. Sošolci so se pa zabavali. Jaz sem bil vedno karikaturist, samo ko sem pa v Nemčiji bil, sem pa pač kupoval tudi časopise in Štern pa Bunte pa to so vsi imeli. Na tretji strani je bila obvezno ta politična karikatura. In tam sem jaz videl to, ampak jaz se prej s tem nisem ukvarjal. Ko sem pa z Nemčije se vrnil nazaj, sem pa začel gledati, malo sem televizijo in so mi šli politiki malo na živce, ker so take, so včasih kakšno tako naredil, kar me je malo me je razdražilo in sem jih začel risati. In sem imel celo sobo polno teh, vse karikature sem imel. In to so zvedeli pri magu in so prišli k meni, če bi jaz delal za mag. Rekel, takole, seveda. In sem začel risati. V gledališču Park je potekala regijska revija otroških in mladinskih plesnih skupin. V Murski Soboti se je včeraj plesalo. Gledališče Park je bilo namreč prizorišče plesne vizije regijske revije otroških in mladinskih plesnih skupin. Gledalci so lahko uživali v 15 različnih točkah v obeh kategorijah, na odru pa se je predstavilo lepo število mladih plesalcev in plesalk. Dogodek, ki poteka že več let zapored, je organiziral Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Na Sobota Info poročajo o začetku akcije cepljenja lisic proti steklini. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo spremenljivo oblačno. Na zahodu bodo že v dopoldanskem času možne krajevne padavine, popoldne pa bo po vsej državi verjetno za plohe in nevihte znatna. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 24 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko, Radencih in Murski Soboti namerili 20 stopinj, v Lendavi pa 22. Jutri bo spremenljivo oblačno. Na zahodu bodo že v dopoldanskem času možne krajevne padavine. Popoldne pa bo po vsej državi verjetno za plohe in nevihte znatna. Najnižje jutrine temperature v severovzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale med 10 in 12 stopinj, dnevno pa okrog 26. V petek in soboto bo vreme nestanovitno z občasnimi krajevnimi padavinami, deloma plohami in posameznimi nevihtami. Na Primorskem bo v petek pihala šibka burja, ponekod drugod severovzhodni veter. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale okrog 14 stopinj, dnevne pa okrog 24. Toliko smo vam pripravili v današnjem pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnjič.